Evropska sezona se je tokrat končala na nesrečen način prečasno. Kljub prevladi proti rekordnemu škotskemu prvaku so se Rangers branili in skozi celotno tekmo ubranili prednost z prve tekme 3-1. Niso se pokazali kot neki fair športniki s tem zavlačevanjem, zadrževanjem in stalno so nam presekali, še posebej v drugem polčasu potem. Kljub temu, da smo opozarjali sodnike, niso okrenili nič. Nenehno so nam razbijali ritem z zavlačevanjem, tako da škoda za to, pač pokazali so se kot tak zrel tekmec, doma zelo hitri, živi, tukaj pa zelo, ko bi rekel, na tak način, da so nas v trenutki, ko smo imeli mi na letu mirli. Postava se v primerjavi z visoko zmago proti Gorici ni bistveno spremenila, ponovno sta na krilnih položajih dobila od prve minute priložnost Jasmin Mešanović in Dino Hotić. Začelo se v 17. minuti s poizkusom Tavaresa in prvo dobro reakcijo gostujočega vratarja McGregorja, ki je imel svoj večer v Ljudskem vrtu. Le dve minuti kasneje po podaji Derviševića do strela prišel Zahović. V 24. minuti so Škoti blokirali strel Hotića. V 36. minuti pa najnevarnejši strel v prvem polčasu, Derviševič na mesto gnečo pred golom, direktno proti golu. Ponovno je bil na pravem mestu McGregor. Pred koncem prvega polčasa še ena priložnost za prvi gol na tekmi, toda proti napad je Vrhovec zaključil slabim strelom. Tudi v drugem polčasu precej podobna slika, Škoti so bili pred mariborskim golom nenevarni, osredotočili so se predvsem na zavlačevanje in branjenje svojega gola, prva priložnost v 49. minuti, toda tudi tokrat so strel Hotića Škoti blokirali. In prav Pihler je bil asistent za najlepšo priložnost v 71. minuti, dolga žoga, Pihler jo je lepo zavrnil pred gol, tam pa Tavares, ki je nastreljal gostujočega vratarja. Kljub številnim prizadevanjem do konca brez resne priložnosti, potem pa v sodniškem podaljšku nova drama po prekršku nad Zahovićem 11-metrovka, toda McGregor je zaustavil tudi strel Tavaresa iz kazenskega strela. Na koncu je obveljal rezultat iz prve tekme 3-1 in s to prednostjo so se Rangers uvrstili v play-off, kjer bodo igrali proti ruski UFI. Ne, to rabiš tudi malo športne sveče, da se kdaj mogoče od njihove noge odbije tudi to gol, ampak vse se to treba zaslužiti. Mi smo bili danes malo kratki, no, je pa definitivno, da smo pač svoje šanse zapravili v Glasgowu in škoda. Pač ni šlo v gol in nimaš kaj, treba se je obrniti k nedelji v državnem prvenstvu in delati za to, da bomo naslednje leto spet igrali takšne in podobne tekme. Veliko časa za žalovanje za zamujeno priložnostjo in za zaključek evropske sezone ne bo. Že v nedeljo nov vrhunec, tokrat prvi večni derbi v sezoni ob 8:30 na Stožicah.